hodiš? Malce se je zavleklo. Malce? 1 uro in pol. Rekel sem ti, da se je zavleklo. No, saj nič ne rečem. Ista si kot moja bivša žena. Zmeraj je rada nekaj več vedela in zmeraj je morala biti glavna. Ja. No, vsi takšne smo, vse ženske. Ja, res je, ja. Upam saj, da Eva ne bo takšna. Misliš, da je bo uspela? Upam. Pa tudi dvomim. Glede na prejšnja leta, nikoli ne uspe. Ja, naj se potrudi, ne? Ja. Ampak vsaj ne bom jezen, če ji ne uspe. Vsaj tistih popravnih nima. Ja, to je tudi res, ja. Greva spat? Lahko, ja. Lahko noč? Bilo pa hitro. Mater vam. Ti, Irena? Prosim. Veš kaj, mene ta zgodovina res muči. Prav zaradi nje vsako leto izgubim odlični uspeh. Jaz res ne vem, kaj naj naredim. Oh, Eva, ne sekiraj se, no. Se tudi prav dober uspeh je skoraj odličen. Ja, se ravno, tem je poanta. Prav dobro, odlično je pa odlično. In mislim, da si po tolikih prav dobrih letih res zaslužim odličen uspeh. Sej se strinjam, ja. Mogoče ti pa se je uspeh, kaj pa veš? Ja, mogoče pa res, ampak verjamem, da sem mož čudežem. Veš kaj sem razmišljala, da bi si dobila kakšno pomoč za učenje? Kdo pa ti lahko pomaga z učenjem zgodovine, Eva? Ne vem. Marko ima zgodovino 5. Kaj? Marko? Ne, Eva, tega pa ne dovolim. Tega ne dovolim. Česa ne dovoliš? Eva bi se rada zgodovino učila z Markom. Kaj? A z vodopivcem bi se rada učila? A se ti zavedaš, da jaz nocoj zaradi njega nisem spal? In to ni bilo prvič. In kako se nam posmehujejo? Pa čisto navadni kmetje so. Dejno, se ni tako hudo. Eva, prosim, samo ne zagovarjaj jih. Toliko gori, jaz so nam že naredili. Pa saj živimo na podeželju, to je normalno tukaj. Mi nismo navadni podeželjani, prosim. Ja, ne, se res pozabljam. Ti si sosednje vasi, oče je s te vasi. Kaj ste potem? Meščani? Podeželjski meščani mogoče. Ma, Eva, nikar se ne smej. Tvoj očka dela na ministrstvu, če si pozabila. In navadni kmetje tega že ne počnejo, veš? Okej, dobro, se predam. Itak moram v šolo in ne da se mi poslušati teh vaših zgodbic o meščanih. Ti nisem nič takega rekla, no? Ah, pusti jo. Vse veš, kakšne so najstnice. Kaj bo dobrega? Nič dobrega. Slušaj, kako dobro gre tebi zgodovina? Ja, še kar dobro. Tako dobro, da imam 5. 5? Ko bi jaz imela 5. Ja, se bo treba učiti. A bi imel tedni kaj časa? Ja, načeloma me oče potrebuje v kmetiji. Če pa mu rečem, da se učim ali pa berem, me spusti. Veš, če bi hotela biti odlična, bi se morala naučiti, da bi pisala test 4, da bi bila potem prašna čez celo leto, ampak malo dvomim, da bi se vse lahko sama naučila. In nekoga bi potrebovala, da bi se učil z mano. Ah, pozabi, nekaj sem zamešala. Se vidimo. Čakaj, Eva, lahko bi to jaz učila. Resno? O, to bi bilo super. Zdaj pa lahko? Mogoče v sredo? V sredo... Ja, to bi šlo. Vendar kje? Naši se ne bi strinjali s tem, da se lahko učimo pri nas. Neverjetno je z vašimi isto. Ja, lahko bi šli v župnišče, v 17. Župnišče? Ja, nekoč mi je župnik rekel, če ne bo imel Mira doma za učenje, lahko pride v župnišče. Mislim, da bi se strinjal, dovolil. Seveda, če je župnik. Potem pa ni problema, potem pa super. Veš, kdo bi te še lahko učil zgodovino? Matej. On bi pa znal. No, kar prihaja. O, glej, glej, Oblakova in Vodopivec. Mar sanjam jaz? Zakaj? Ja, a niso vaše dve družine v nekih prepirih? Kakšnih prepirih? Ja, v takšnih, ne. Glej, na eni strani so Vodopivčevi, ne, taki preprosti kmeti, ki želijo le svojih pravic in le svojega miru. Na drugi strani pa so Oblakovi, ki so silni uradniki in ki hoče na vse načine iztrebiti vse kmete, vključno z Vodopivčami. Med hišama je dvorišče, ki v bistvu ni dvorišče, ampak je nikogaršna zemlja. Tam je vprašanje časa, kdaj bo to dvorišče krvavo. Krvavo? Ja, krvavo. Važno, vem, treba je vedeti le, katera kri se bo tam prelivala. Skratka, tam ni važno, kaj si, važno je, kdo si. A, dej, Matej, ne blokiraj. Čista resnica. Dobar dan. O, Tone. Zdravljen. Ne špric, če lahko. Oh, seveda lahko. Ti, kako je kaj s tabo? No, dobro, ni slabo. Kaj pa družina, kmetija, kaj pravi sosed? Ja, družina dobro, kmetija lofa, a sosed se pritožuje. Ja, kot zmeraj. A kot zmeraj. Včeraj sem se pozno vračal domov iz polja s traktorjem. Verjetno sem ga zbudil. Potem jih boš pa še slišal. Včasih sem prav fajn zdejko, a malo zafrkava. Ja, ti si bil zmeraj za hece. Ta drek mi je včeraj pustil avto na moji parceli. Veš, da mu ne bom ostal dolžan. O, kot ti? Enkrat mi je pustil avto na moji parceli. Pravi, da je njegova, vendar ni. Saj ne bom se kregal z njim, ampak kakšen drug način pa lahko tudi pokažem, da nima prav. Imaš prav, veš. Ne smemo pustiti tem krevatarjem, da bi uničili našega domačega kmeta. Normalno, že tako nas. Seveda. Hvaljen Jezus. Na veke amen. Gospod župnik, se še spomnite, ko ste nam rekli pri verouku, če bomo seveda kdaj potrebovali župnišče, si ga lahko sposodimo? Župnišče je na voljo vedno in zmeraj. Lahko se ga uporablja, lahko se tam bere, brska po rojstnih knjigah, lahko se tudi uči. Ni problema. Samo hišni red je treba spoštovati. Eno, ker jaz tineva oblak bi ga rada uporabila za učenje, če seveda to mogoče. Pa se ti zdi to dobra ideja? Ja, ravno zaradi tega sva izbrala župnišče. Njeni starši ne bi pustili, moji pa še manj. Joj, ti medsosedski odnosi. Koliko časa pa se bojo ti ljudje sploh še kregali? Ja, tudi jaz ne razumem. Mi dva sploh nisva skregana. To je pa lepo. Hiši sicer skregani, otroka pa... Prijatelja. Prijatelja, ja. Lepo. In kaj pravzaprav potrebujete v župnišču? Samo veroučno sobo in nič drugega, če seveda mogoče v sredo ob 17. V sredo ob 4. Mislim, da ima ena skupina verouk. Ampak samo eno uro, bojo končali do 5. Tako da lahko, ja? Ah, ni problema. Torej lahko prideva. Seveda. Župnišče ima zmeraj odprta vrata. Ah, v sredo torej. Lahko, velja. Z Bogom. Z Bogom. Srečno. Marko, veš kaj? Povej. Jutre bi lahko prišel ti do mene igrati Xbox. Si pozabil? Jutre pišemo matematiko. Uja. Saj res. Ja, saj po eni strani imaš prav. Zadnje čase sploh ne grem več ven. Saj lahko prideš jutre? Ja, tudi jutri ne moram. Zakaj ne? Ja, ker jutri sem inštruktor zgodovine. Ti? Ja, je kaj narobe. Oddaj ti učiš oziroma pomagaš pri učenju? Ja, nikoli nisem, ampak kadar je oseba v stiski, pač priskočim na pomoč. To mora biti pa res dober prijatelj. Ja, v resnici je prijateljica. Naša šolka, Eva. A, Eva. Dobro, dobro. Že vidim, že vidim. Kaj vidiš, kaj? Tvoja punca, boš že videl. Eva Oblak, a ti to nič ne pove? Njeni moji starši so na mrtvo skrehani. Kako bom zdaj jaz kar nekaj postavljen fant? Sploh pa ima že fanta. Ne vem, poglej na primer Romija in Julijo. Si si zemsko prebral to knjigo? Ne, ampak dijaški.net mi je povedal dovolj o njej. Glej, tudi njuni družini sta bili na smrt skregani. Ampak ona dva sta se vseeno zaljubila. In kako se je končala njuna zgodba? Samomorom? Točno! Glej, jaz nočem, da si ti Romeo. Bodi Marko. Ne Romeo, ampak Marko. Zdaj pretiravaš. Nisem zaljubljen v Evo in nikoli ne bom. Ne hvali dneva pred nočjo. Naj ti tukaj Matej pove. Kaj naj bo Matej povedal? Marko naskrito uči Evo. Kaj misliš? Kaj se bo izcimilo iz tega? Ne. Ne, ti res... To je ista štorija kot pri Romeo in Juliji. Ne. Marko, prosim te, ne stori tega. Na kolenih te prosim, ne stori tega! Daj mi mir! Saj ni niti moj tip ženske, jaz tudi ne bi hodil z njo. Nikoli ne reci nikoli. Ni Cankar za ston napisal Romeo in Julije. S to dramo je hotel nekaj povedati. Dragi Tomaž, Cankar ni napisal Romeo in Julije, ampak je Shakespeare. Whatever, vedi, zaljubil se boš, to je važno. Ja, saj ni važno. Preveč gledaš televizijo. Sploh pa Eva ne zna zgodovine, eno uro se bova učila in to bo to. In ne pozabi, da ima fanta. Kaj je važno, če ima fanta? Vseeno se boš lahko zaljubil v njo. Glej, vsaka ženska, ali je lepa, ali je grda, ali je prijazna, ali je zlobna, te lahko omreži, te zgrabi v svoje roke in verjemi mi, te ne izpusti celega iz njih. Marko, ti tega sploh ne razumeš. A ti ni všeč samsko življenje, ko lahko brez ženskih ovir, brez punc, brez teh prikolic žuriraš cele dni in noči. Te punce poleti jamrajo, da jim je vroče, po zimi jamrajo, da jih zebe. Celo življenje lahko živiš tako na račun nekoga drugega, no? Dva sta oba zmeša. Ne, ti tega sploh ne razumeš. Ne ti nekaj povedal. Ne, dovolj si povedal. Ne, ampak jaz bi... O, poglej uro. Saj je že čas za pouk. O, našo zgodovinarko. O, ne, ne, draga Moniko, od danes naprej se res učim. A ja, kako pa? Dobila sem pomoč od nekoga, od nekega fanta. Od tvojega? Ne, nekdo drug mi bo pomagal. Kaj? A si ga pustila, mislim, ti mi je tako vzela. Ne, nisem ga pustila. Ne, sej niknus. Tak, tak, srčka. Ok, v glavnem, pomaga mi bo Marko. Marko? Boš za Marko? Ja. In ne, nisem pustila svojega fanta. Sedaj ga pa boš. Kaj? Mislim, učenje skupaj. A ni to neka fora za prikriti zmene? Ne, za noben zmene gre. Gre za učenje in učenje je resna stvar. Ja, boš že videla. Dej, Monika, nisem zaljubljena v Markota, no? Ne, še! Ampak fantje so nevarni, kadar napadajo, jim ne moreš več pobegniti. Ampak daj ti filozofinja, no. Pridi, gremo, še eno minuto je do pouka. Jaz ne morem več z njim. Preveč sem občutljiv na te primitivne ljudi. Se te razumem. Jaz tudi ne. Vse, kar si človek želi, so prijazni sosedje. A kaj dobi? Te opice. A nisem jaz uradnik. Si? Na ministrstvu. Kaj me briga uradnik, uradnik? Večina njih ima več jezika kot pameti. Čeprav tu pa tam. Kakšen tudi reče, da so dejansko pametni. Lahko je uradniška pamet bolj učena. To, da kmečka je od vseh najbolj iznajdljiva. No, no, ampak ščirko imajo pa zelo pridno. Eva? Ja, Eva. Ja, Eva, kot da ne bi bila oblak. Pa še prijazna je povrh vsega in vedno me pozdravi. Res je. Ne vem, po kom se je vzela. Po svojih starših sigurno ne. Pa še v šoli je dobra. Ja, čudno. Marko jo nikoli ne omenja. Sošolca sta... pa zgleda, kot da se ne poznata. Ja, čudna reč. Res čudno. Oj! Oj! Kaj, greva kar noter? Ne, morava počakati. Imajo še verouk. A, saj se nama ne mudi. Ja, ne vem. Veliko se morava naučiti. Ja, pa je bilo. Pravzaprav, kaj ti ne gre? Kaj mi ne gre? Nič mi ne gre. Vse mi ne gre. Vse, širok pojem. Ja. Ne grejo mi kraji, imena krajev, ne grejo mi letnice, še najmanj mi grejo imena oseb in take podobne stvari. Ja, prva svetovna vojna kar burno obdobje, ampak nič takega, da se ne moreva naučiti. Ja, pa če je vsega preveč. Glej, zgodovina je edini predmet, ki ti gre slabo. Malce stisnemo zobe in konča z odličnim uspehom. Ja, ko bile. Živjo. No, Eva, malo prej so se učila o 2 letnicah. Katere so? Začetek Prve svetovne vojne. Ja, in? In konec Prve svetovne vojne. No, odlično. Kdaj se je začela? Kdo? Prva svetovna vojna. 1914, točno. Ja, no to bo treba kar znati. Ja, sej se bom danes začela očitno. Ja, no, čim prej. No, Prva svetovna vojna se je začela. Kdaj se pa je končala? 1900... Ja, 1900, no, saj stoletnica je prav. 1918. Prva svetovna vojna se je začela 1914, trajala je 4 leta in končala se 1918. Ja, to bo treba kar znati. Ja, vse sem ti rekla, da se bom danes začela učiti. Ja, no, kdaj pišeš? Čez 2 tedna. No, snovi je veliko in še veliko se moramo naučiti. No, naslednjič bova govorila o centralnih silah in silah Antante. O kom? V Prvi svetovni vojni sta bila 2 tabora. Centralne sile in sile Antante. Antantna sila. Ja, se sem samo slabo slišala prej. Ti, Tone, veš, kaj se mi je včeraj zgodilo? Povej. Martin je prišel k meni. In kaj je lepega povedal? Malce je pil. Jamra. Nad kom? Ja, nad sabo, nad družino, nad tabo. Nad življenje pač nasploh. Vidiš, niti treba biti samo reven, če hočeš imeti nesrečno življenje. Drži, tebe sploh noče pozabiti. Živciraš ga, motiš ga in vse, kar hočeš. Sem mar jaz nedlečen kmet? Kot kaže res, še jaz ne bi bil tvoj sosed. Potem bi pa morala biti vidva soseda. Ne, takih pa ne rabim. Jaz tudi ne. Ženi sem obljubil, da bom šel par stvari iskati v trgovini. Ja, potem pa lepo idi. Pozabil sem. Na, da biš obdržil. Ne, Eva, že 3. Prva svetovna vojna se je začela 1914. Ja. Ne 15, ne 16, ampak 14. Razumeš? Ja. Bomo videli. No, dobiva si malo odmora. Halo? Oj. Ja, v redu sem. Ja, učim se, kaj pa čem drugega. Čez 2 tedna pišem zgodovino. Kdo? Kaj? Nisi hotel, da te obiščem čez vikend. Kaj? Ti in jaz... Kako to misliš? Poslušaj, potem pa sploh ne vem, zakaj me kličeš. Ne, sploh me ni treba. Ne briga me, kaj ti čutiš. Ne briga me. Lej, za Valentinovo sem ostala brez 1 same pozornosti. V redu sem si rekla, bo pa za dan žena drugače. Ista pesem, ista. Ne bom hodila k tebi. Ti me nisi klical. A jaz? Ja, najboljše, da jaz tebe kličem. Moški mora biti don na žensko, ne pa ženska na njega. Hvala Bogu. Ne, nikoli več nočem slišati. Kaj? Adio, bedak. Fant? Ne, bivši fant. so bile težave? Ne vem. Plačala sva kar eno drugo. Aha, pa znam? Ne, ni bil iz teh krajev. Spoznala sva se poleti, ja, poleti sva se spoznala med počitnicami. Žal mi je. Želiš, da končava? A, vse tako hudo pa spet ni. Bože zdržala, bože potrpela. Ni bilo niti kančka ljubezni med vama. Ljubezen? Povej ti meni, kaj je to ljubezen? Edina ljubezen, ki ostane, je prijateljska, bratska ljubezen. Ja, najbrž bo držala. Veš kaj, daj ga še enkrat pokličem. Ne, dovolj je bilo. Ah, daj no, daj se uživam. Ne, dovolj je bilo. Ej, koliko imaš dober kemik. A je nov? Ja. Ga lahko poizkusim? Ja, seveda. Ojoj, ups, oprosti. Bom jaz. Halo? Ojoj. Ej, sem ti hotela povedati, da si zadnjič pozabil pri meni ono stvar. Ja, ne bi smo tako puščati stvari razmetanih okrog. Se jim lahko še kaj zgodi. Drugače pa, lepo se imej, loser. Tone! Kaj je, Viktor? Nekaj se je zgodilo. Kaj? Janko ima novo kelnerco. Tiše, žena je doma. Janko ima novo kelnerco. Mater, pa ravno sedaj, ko nimam časa. Matej ima, veš, ko je mlada, veš, ko je lepa. Ja, vem, Viktor, ampak kaj naj pustim? Delo, krave, da me čakajo. Matej, sam za 5 minut, no. Dobro, naj ti bo, ampak samo 5 minut. Ej, sam 5 minut, Matejva. Preveč lepo, da bi bilo res. Kje si jo dobil? Preko študentskega servisa, veš? Je tukaj samo začasno? Kaj? Dobro, prav si slišal, ne bo tukaj za vse večne čase. Sej, Aleva, enkrat konc. Sej, enkrat mine. Janko, kako je pa ime? Mišika je ime. Tako jo jaz kličem. Miša, Mišica, moja zlata. Prosim? Neč. Evo, sem končala. Pridna Mišika. No, sedaj imaš lahko malo pauzice, ampak Mišika, do večera se pa le vrni točno. Velja? Ej, Maša. Miša mi je ime. Točno tako, Miša. Ko si naupaš zapomniti takega lepa imena? Dobro, Miša, se opravičujem. Te lahko nekaj vprašam? Imaš fanta? Jebem ti, Viktor, ti si pa direkten. Ej, stari, če ovinkariš, zlatiš za ovinkar. Miša, sploh te nisem hotel tega vprašati. A, da ne? Ne, kaj si opet hotel vprašati? Koliko je stara? Koliko ima številko? Ne, Miša, hotel sem te vprašati, če je lepo tukaj med nami. Če je lepo tukaj. Maša, če... Miša mi je ime. Jebela, Viktor, pusti mene, da kaj povem. Kaj, ti nisi v tej uri že vsak dan malo tako? Jaz? Nalit. Ti, ja. Ma ne, jaz. Ma kje si pa to slišal? Ne slišal, videl. Vsak dan te vidim tam v kotu, že vsak dan piješ in se ga nacediš. Ma lepo te prosim. Viktor, kaj, resnica boli, a? Dobro, pustim vajo. Jaz grem domov delat in kidat. Tukaj ima sam. Koliko so eni pametni? Okej, nimam jaz cel dan časa se z vama dvema ukvarjati. Mater, ja, moški ste povsod isti. Spravite se že enkrat delati in ne samo naokoli po gostilnah hoditi. Ja, jaz pravim isto. Ej, Marko, res, hvala. Ni zakaj. Če pa še kaj ne znaš, kar povej, se spet dobiva. A lahko naslednji teden? Mogoče v sredo, kot danes. Ja, to bi šlo. Res, hvala, zlaci. No, zdaj pa moram iti. Ja, tudi jaz. Tudi jaz. Oj! Lejo! Ej, ne boš verjela, kaj sem naredila. Sem pustila fanta. Ah, edino prav tip je bil itak loser. Ja, res. Se mi zdi, da sem se že na novo zaljubila. A ja? O, ti pa si lovka na fante. Koga imaš? Ah, dej, tvoje tri v šoli, prav? Dej no, zaradi tebe že ne bom morala spati. Ah, dej no, do jutri pa ja že lahko potrpiš. Okej, ma gledaj mi jutri poveš. Ja, okej. Aj, čau. Čau. Vaški nogometni turnir, če imajo denar. Gasilska veselica. Zaradi mene. Veselica po šagri. Tudi prav. Nova gozdna pot. Ja, ta bi bolj županu prišla prav. Ampak, ja, v redu. Ja, naprej. Pozdravljam. O, Martin, zdravo. Tebe pa že dolgo nisem videl. Ja, oblak, čemu pa tak obraz? So šle martelnice navzdol. Ne. Je kar sosed. A, to sem pa že slišal. Povej, kaj je z njim. Kaj? Z eno besedo, žalost. Njegova kmetija mi ne pusti spati. Ja, in? Kaj in? Se da kaj urediti s to njegovo kmetijo? Ja, prav veliko se ne da postoriti. Tvoj sosed je pač kmet, ima kmetijo in s tem povezane vse nevšečnosti, ki spadajo zraven. Dragi Martin, eni stvari se ne da spremeniti. Žal mi je. Hočem, da ga izseliš. Ne morem. Povedal sem ti jasno in glasno, ne morem. 20 jurčkov evrov. Žena si od nekdaj želela bazen pred hišo. Mislim, da bo 20 dovolj za bazen. Ja, pa malce bi še okolica uredila. 25. Ja, in vsi drugi imajo vikend v Bovcu. 30. Ja. Prav, imaš me. Ti pa urediš to zadevo s Tonetom. Ne skrbi, vse bomo uredili. Zmenjeno. Evo, kje je ta Eva? Živjo. No, pozdravljena. Jo, oprosti, ker sem pozna. Kaj se zgodi? Torej, kakšen je načrt za danes? Načrt za danes je, da se čim več naučiva. Da boš boljše odpisala test. In da se bojo tvoje sanje odlično uspehu resničile. O, sanje. Kaj pa ti? Imaš kakšne sanje? Veš, da jih imam. Ampak o tem daj drugič. No, sedaj se pa pogovorila, kaj so si ljudje želeli v Prvi svetovni vojni. No, kot veš, v Prvi svetovni vojni je bila Evropa v 19. in 20. stoletju največja velika država. Najpomembnejše države je spadala v učenja za danes. Ja, glede na to, kako dobrega inštruktorja imam in koliko časa sva že tukaj, se mi zdi, da kar nekaj znam. Močno se opravičujem, ker vaju motim. Ampak rabim sveto pismo, ki je tu nekje. Rabim napisati pridigo do nedelje. Sicer imam še nekaj časa, ampak bi rad čim prej končal. Kaj pa vidva? Kako pa vama kaj gre? Ja, dobili ste naju, ko sva ravno kar končala. Potem sta se že vse naučila. Ja, skoraj vse. No, to pa rad slišim. Škoda ve, da so vajni starši tako skregani med sabo. Ja, škoda. Ampak, pozabljajo, da imajo tako dobre otroke. Ja, tak je ta svet. Ja, res je. No, če smem, bi šel jaz pisal pridigo. Tudi mi dva bova kmalu odšla. Če pa karkoli rabita, župnišče, so vama vrata vedno odprta. Prav? Hvala lepa. Hvala. Nasvidenje. Nasvidenje. Ja, izgleda, da bosta Marko in Eva par. Po jedni strani sem prav ponosna na njo. Ja, jaz pa nisem. Zakaj ne? Pa nema ne privoščiš? Seveda ima privoščim, to da sedaj bo Marko imel le čas za Evo, zame pa prav nič. Ja, to je res. Ampak ko imaš saj Mateja. Ja, z njem pa res nikoli ni dolg čas. Kozarec vode zame, prosim. O, mi je volk iz gozda. A je ta volk zagrešil kakšen zločin? Ma ne, samo malo tako pravim. Ali veš, da bosta Eva in Marko par? A si res mora to narediti? Eva in Marko par? Vedel sem, nikoli se nič ne zmotim. A to je zate dobra novica? No, to bomo še videli, vendar nujno moram Marku tu pokazati par fint, kako se dela s puncami. Ja, pa imaš res pojma o puncah. Kdo dvomi o mojih sposobnostih do punc? Jaz. A ti mogoče dvomiš o mojih sposobnostih do punc? Ja. Punce. Tomaž, povej mi, a so punce nežno bitje? Ja. Ne, niso. Oziroma, zgledajo, da so, vendar ne, niso. Še bolj grobe znajo biti kot moški, ko se s tvojimi čustvi igrajo, da se ti tega niti ne zavedaš. Ja, no. In kako se z njimi dela? Če si zaljubljen v neko punco, ji poljubiš roko, jo vprašaš, ali ljubiš, ali me ne ljubiš. Če je njen odgovor pritrdilen, si lahko greš latino loverja, če pa ne, pa ji zaželiš lep dan, ker greš svojo pot mirno naprej. In misliš, da ti bom vrnila? Saj ti ni treba, vendar vedim, Matej zmeraj ve, kaj je prav. Joj, ta zgodovina. Halo? Oj, živjo, Eva. Oj, živjo. Kako gre učenje? A že vse znaš? Ja, že vse znam, ja. Ojej, se opravičujem, ker te motim. Ne, saj ni. No, ti kar naprej ponavljaj. Se vidiva. Ok, hvala. Adio. Čau, čau. O, poklical me je. To gotovo nekaj pomeni. Torej, gospodična Eva, je že res, da sem med drugim tudi vas sokrajan. Vendar pri tako važnih stvareh, kjer gre za končni uspeh, pa ne gleda skozi prste. Pred vami je list papirja. Dobro preberite navodila in odgovarjajte s celimi stavki. Če me hočete kaj vprašati, dvignite roko in počakajte, da pridem do vas. Imate še kakšno vprašanje? V bistvu ne. Torej, lahko začnemo. Imate 45 minut časa, so srečo. Sedaj pa preglejva. O, ti si tu? Ja, danes sem končal malo prej in ker imam še čas, preden avtobus odide, sem se pač odločil, da pridem pogledat, če si naredila. Ja, vse veš, v življenju so vzponi in padci in če padeš, pač padeš. Vendar se treba pobrati, vstati, stisniti zobe in biti odličen. Oh, čestitam. No, sedaj pa na počitnice. Ja, na precej zaslužene počitnice. Če se me vprašati, koliko točk si imela? V resnici mi je zmanjkalo pol točke do višje ocene, vendar mi jo je poiskal, pa čeprav je že prej pred testom rekel, da mi danes ne bo gledal skozi prste. Ja, živjo! Čau! Glejte, kdo je odličen! Vse zato smo tu! Hvala, hvala! Ti si tu, Tomaž! Ja, nekdo me je pač prisilil, ne? Čestite! Hvala! In Matej je seveda tudi tukaj! Matej! Matej! Živjo! Živjo! Živjo, Matej! Čestitam! Hvala, Matej! A ste že na pijačo, jaz častim. Ja. Marko, prosim. Marko, Xbox sem Eva doma. Prah se nabira na njemu. Rabim te, lej. Saj sem ti obljubil, da pridem, ampak je zdaj bilo toliko reči. Ves, jaz sem imel čas, ampak ti obljubim. Dobro, če obljubiš, povedi, dobro. Se me kar rožno. Kaj se dogaja? Kaj opazuješ? Ne, sama poglej. Nič ne vidim, koliko je umazana. Tukaj si nastaviš, no. Pazi, drak je bil, no. Saj imaš denar, no. Živjo? Joj, bi rada me kap. Se pravi, čujem, če sem vaju zmotila. Kaj pa opazujete? Kaj, nisi videla prej, ko si prišla domov? Samo ena mačka je tam lovila ptiča, to je vse. Ja, ja, in potem veš, kaj je bilo? Ptič je tej mačkici ušel, tako da čisto nič več ni zavedati, nič, poglej, nič, nič. A res? Ja. Joj, kakšna škoda. Ja, nič, potem pa najbolje, da gremo vsi nazaj na svoje delo, ne? Ja, pojdimo, veš kaj, nekaj sem kupila, ne pogledaj. Zagotovo ne opazujete mačke, ki lovi ptič. Ah, dej no, pred dobro vaju poznam, da bi vam nasedrila take fore. Dej, da vidim. Saj res ni nič? Ja, saj ti praviva, lisica je že šla. Lisica? Kakšna lisica? A nismo prej govorili o mački in o ptiču? Ja, to je še pred mačko in ptičem je bila tukaj lisica. Mislim, da je šla v sosedov kurnik. Ja, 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 gotovo, kurnik, ja. Bolj sta stara, bolj vama gre na otročje. 100% sta opazovala sosede. Je tako? Sosede? Kje pa? Si slišala Irena sosede? A kakšna sta? Otrok vam hoče povedati nekaj pomembnega, vidva pa mislite na neumnosti. Pomembnega? Eva, si odlična? Ja, odlična. Bravo, kako sem vesela, tako se dela. Kako dobro, da imaš tako dobre prijateljice, ki so ti pomagale pri učenju. Ja, super. So, ja. Kako? Vse ga imam v roki. Na stacionarnega te kličejo, no. V redu, takoj! Nisva še končala. Kdo je pa rekel, da sva končala? Ja, kaj se spet kregata? O čem sta se spet pričkala? Oh, kako smo danes zgovorni. No, kako pa kaj tvoji? A so zadovoljni z odličnim uspehom? Ja, so zadovoljni, saj veš, ampak... Ampak? Ampak še vedno imajo probleme z vami. In tiste sosedske težave. Ne, tudi jaz nisem prav zadovoljen s svojimi. Ne, moji imajo probleme s samimi sabo in z nikomer drugim. Ja, ne vem, če je moj oče prav nedolžen. Tvoj oče je v redu, tudi moj oče je v redu, nič ne rečem, ampak včasih bi le lahko malo bolj razumel kakšen hec. Vidiš, to je problem, ker ne razumejo heca. Če bi moji razumeli, da tvoji ne razumejo heca, se ne bi več zafrkavali. Ja, in če bi moji malo bolj razumeli hec, tudi ne bi bilo problema. Ah, pustiva zdaj to. Važno je, da so se ti želje uresničile in da si odlična. Kaj pa tvoje želje? Moje želje? Ja, se veš, tvoje sanje. Nekaj, kar se ti lahko uresniči. Moje sanje. Moje sanje so, da bi poletel z letalom. Da bi bil svoboden kot ptica. Da bi letel med vetrove. O, kakšne lepe želja. Tako samo jaz govorim. Ne, je že v redu, da sanjaš. Kjer so zdrave sanja doma, tam je gotovo lepa prihodnost. To pa imaš prav. Hvaljen Jezus. O, hvaljen Jezus, gospod župnik. Vas pa že dolgo ni bilo v našo gostilno. Daj mi eno veliko. Dovolj mi je tega. Česa? Ah, živčen sem. Vi živčen? Ja, kaj ja, župnik ne sme biti živčen. Tudi sam se trudim, da ne bi bil tak, ampak jaz sem samo človek in ne Bog. Ja, ampak dobro, čezar ste živčni, gospod župnik? Drug teden pride škof v vizitacijo. In se bojim, da mi ne najde kakšne nepravilnosti. Ampak, namesto da bi se ukvarjal z župnijo, se ukvarjam z onima večnima sovražnikom. Pustite jih vendar na vero, se bošta že potolažila. Ne bosta se. In če ju jaz ne spravim skupaj, ju ne bo nobeden. Mogoče njuna otroka. Ampak, to je malo verjetno. Ne, gospod župnik. Premlada sta, da bi stare združevala. Stare združijo samo stari. Tako je. Stare združijo samo stari. Janko, pa bi ti lahko kaj pomagal, da bi se pobotala? Jaz? Ma ne, gospod župnik, nisem jaz za take stvari. Glejte, če hočem kaj takega narediti, moram na svojo stran obvezno pritegniti enega. In če to naredim, lahko zgubim stranke. Pusti vse, kar imaš in hodi za menoj. Se spomniš tega, Janko? Ja, se spomnim, ampak lahko pustim. Pa kaj naj vas ostane brez gostilne? Lahko pa nam pomaga moja nova natakarica, Miša. Miša, je tako? Miša! Pa gospod župnik je na obisku, tega se vendar ne dela. Veste, ne zamerite ji, ves dan je delala. Torej, verjetno nam ne more pomagati. Kaj pa, Viktor? Se hecate! Dobro, kakšna medsebojna pomoč vendar. Samo šanka se držite, nič drugega. V vasi problemi, vi pa okrog šanka. Mati Marija! A boste potem pivo, gospod župnik? Hvaljen Jezus. Hvaljen Jezus. Miro. Ja, halo Martin. Lepo te slišati. A smo kaj uredili glede Toneta? Ga bomo kmalu izselili. Bom pogledal stavo, če je to možno. Pusti stavo. Dal ti bom denar. Potem pa je možno. Ne skrbi, en dan ga bomo izselili. V redu. Adijo. Adijo. Moj Tone. Pride Miro in pa kmetija. Tukaj sta. Posod sem jo iskal. Kaj pa narobe? Pri vas doma štala, čista štala. Ja vem, že moj praded ima štala. Pa kaj? Ma ne takšna štala, ti oso. Tvoj oče je pred vašo hišo stresel gnoj, cel kup gnoja. In Martin ni ravno zadovoljen s tem. Pusti jih, se bodo že zmenili. Problem je v temu, da je gnoj videla Irena. Irena, moja mačeha. Moja stara in gnoj sta dva čisto različna pojma. Čeprav včasih sta si pa kar podobna. Prideta, gremo. Ne, to ni dobra ideja. Naj dva bojo videli skupaj. Si šel na sprehod in si me srečal. Vse čisto preprosto. Dajno, gremo. Je šel sedaj Tone, ko nam je tale gnoj tako lepo skipal tukaj pred hišo. Kaj te briga, moj Tone? Veste kaj, še premalo vam ga je. Kaj? Še premalo! Ona meni še premalo! To povej svojemu strahopetnemu možu, ki se je šel sedaj skriti. Ne bo več dolgo tega sranja. Kako lahko pa ti to kar rečeš? A si ti zakon? Kdo misliš, da si? Jaz lahko vse zrihtam, draga moja. Jaz sem... Kaj je klapa? Ne ti meni klapa. Kmet nehvaležni. Kaj je? Kaj se tako živciraš? On še sprašuje. Ti še sprašuješ, kaj ga je razburilo, ma? Pusti, pusti. Ne moram. Pa dobro, pa kaj smo ti storili, da nam tale gnoj pred hišo pripelješ? A se ti zdi, da ga potrebujemo, ali kaj? Za rože ga bi prodal, mona. Janko, tiho bodi. Dobro, saj veš, da nisem za nalašč. Ah, kaj me briga. Zdaj pa tega ne moj. Takoj, takoj, da mi spravita ta gnoj izpred hiše. Junaka, vidva. Irena, jaz bi ga pa na tvojem mestu kar tu pustila. Lahko ti pride še prav, kot naravna krema za obraz in telo. Pa še dišala boš. Ti, ha? Ti bi res rada, da danes jaz tle znorim, ha? Ti kmetazorka, ti kmetnica! Vse mi boš vračala! Vedno sem vse vračala! Če je nekdo kmet, bo kmet tudi ostal. In ta je hud kmet. Poglej se ti, kravatar, tajkun. Kmet neumni. Tajkun, tajkunski. Kmetavzar. Jebem ti, prokleti trajber, lopov državni. Kmet na kvadrat. Ej, ej. Kaj se tukaj dogaja? Eva, odkot si pa ti prišla? To z njima dvema. Hočeš vedeti, zaradi koga sem bila letos odlična in kdo je z mano prebil ure in ure, da sem končno dobila tisto petico po zgodovini? Hvale vreden je ta. Ja, potem ti pa povem. Ne vem, če je to dobra ideja. Resnica je resnica in če je dobra resnica, potem je to še toliko boljše. Oče, ti bi moral biti malo bolj spoštljiv in še malo bolj razumevajoč. Moral bi biti moj vzor. Ne vem, če bi bila mama prav zadovoljna s vsem tem, kar se tukaj dogaja. In v tem sporu sta oba s Tonetom enako kriva. Poglej, vedno smo imeli vse, kar smo si želeli. Hoteli smo nov avto in smo ga dobili. Vendar smo se nanj morali navaditi in enako je življenje na vasi. Hoteli smo živeti na vasi, zato se moramo sprijazniti z njo. In lej, tradicija je tista, ki je nad novostmi. Novosti se prilagajajo tradiciji in ne obratno. Je res, da ti je Marko pomagal pri učenju? Ja, res, čisto res. Zakaj si pa izbrala ravno njega? Ker je najboljši v zgodovini, ker je dober človek in moj dober prijatelj in mogoče še celo kaj več. Irena, Eva, v hišo. Bravo! Nekdo trka? Ja, pojdi odpred. Kdo je? Ali vam lahko kako pomagam? Tone, ali mi odpustiš ali ne, jaz sem svoje naredil. Jaz ti odpustim. Ali ti sprejmeš moje odpuščanje? Jaz sprejmem. Naša otroka sta se skupaj uspešno učila. Še več, prijateljujeta. Lahko smo prijatelji. Če smo sosedje, je prijateljstvo nuja. Opravičujem se za vso škodo, ki smo ti jo povzročili. Tudi jaz se opravičujem in obžalujem vsa svoja dejanja. A vedeti moramo prav vsi, da če ne bi bilo Eve in Markota, bi bili danes vsi vsak na svojem bregu. Ah, pustimo sedaj to. Pojdimo naprej. Prijatelji. Prijatelji. Kje je pa Marko? Ja, se res. Kje pa je? Potrebujemo ga. Marko! Ja, mama! Didi. Kaj pa zdaj to? Ravno prav. Ravno tebe smo potrebovali. Ob 18-ih gresta z Evo nekam. Kam pa? Ne, ostane to še malo skrivnost. Kje smo? Kaj se dogaja? Smo pripravljeni. 3, 4. Tadam! Ma vi ste zmešani, ma vi ste vsi nori, ma vi ste zmešani. Jaz sem mislil, da sem samo jaz. No, sedaj gremo mi na eno pijačo in njo pa pustimo sama. Ma letalo ste mi rezervirali, ma hvala vam, ma 100-krat hvala, ne, 1000-krat vam hvala vsem. Ne nam, zahvali se svoji prijateljici. Daj, pustimo jih malo sama. Oh, to je že preveč za moja tako šibka čustva vseh teh dneh. Ja vem, vse je tako prelepo, še jaz ne moram ostati tako ravnodušna. Priži k meni. Okej, kamera. Teče. Zvok. Teče. Akcija. Kozarec vode za me. Stokat. Prehitro. Sorry. Okej. Čak ti se bo vneci. Okej, kamera. Teče. Zvok. Teče. Akcija. Kozarec vode za me, prosim. Pa zdaj bom narobe. Ti bi res rada, da danes jaz tle zmorim, ha? Bi rada? Ti kmetica, ti kmetazorka, ha? Ne vem, kako bom bolj stara nekaj palja. Zveti pa rekel, da končaš prizor. A bolj, ja tem povem že, ki je? Dobro. V redu, daj. Ne ti meni klapa, ti kmetu nehvaležni. Pa dobro, kaj se tako že včeraš? Kaj je tako zjučenje? In on se sprašuje. Slim. Zelo nekaj se nekaj. Zelo? Še žuje. Daj sloko. Peta me... Mona, za rožek ga bi prodal. Za rožek ga bi prodal, Mona. Pa revč lepo, da je bilo res.